Lahko daš uvod, Aleš. A že snemamo? Ja. Jo, jo, jo. Tako smo začeli, ne? Ja, ne, prejšnji se dvakrat se izolazi. Reč, jo, jo. Pa ne, če ti vedno rečeš, jo, jo, jo. Ampak jaz imam nek ozadje v repu. Ti, ne, ti okay. Nimaš tega. Ne, nimam, oziroma ni prišlo ven. Hvala Bogu. Živjo. Ne, to še slabše. Lepo zdrav. Ej, lepo zdrav, jaz rečem lepo zdrav. Poslušaš podcast, a res tega ne veš. Danes z nami, mislim, ja, prvo smo midlo, ne, Aleš in... Sašo! In gost Jože Robežnik, Joco, Hud, Ko... Kjer užval? Dejan. Hudka kobra. Ne več kot hudko ščuka, ampak hudko kobra. Ja, ali pa ne, veš kaj, ena taka bolj nežna ta, neka beluška. Okay, mlada kobra. Čakaj, mlada kobra. Kot beluška. Kot beluška. Veš kaj, bojijo se jo, v resnici pa nič ni. Aha, okay. Okay. A to, to... A to si, to je tvoje duhovno žival. Vsi se te malo bojijo, ampak, ampak v bistvu pa nič ne naredi. Zeskav nič ni. Ja, to so tako oni psi, ko so mali. Ne, ko ful ne, kaj te veliki psi. Ja, te veliki psi so skulirani, nič ne ja, naredijo. Ja, e, to sem jaz. Aha, lahko bi, sam ne boš. Sam ne bom, tako kot okay. Beluška. Ok, živijo, kot en od producentov vstopam sem noter, pa zaključujem ta pogovor o teh živalih, ker je dobro, weird, dobro. Ker je full weird. Ni weird. Ok, torej, v današnji epizodi jaz vem, vi dva ne veste. Wow, wow. Ja. Kva? Ja. Mindfuck, čisti. Se vem. Čak imel. Navajena sta vedati, se vem. To je zdaj nov... Odnos. Nov odnos, ja, ki se vzpostavlja v našem prijateljstvu. Jaz se nikoli ne družim z ljudmi, ki vejo več, kaj jaz. Tega ja, ne jaz mara. Jaz sem zato zaključil faks, pa nehal. Ja, ker ve, bež stran profesor. Razumem čist. Iz tega istega razloga jaz lih nisem zaključil faksa. A ja, ne sem mislil s tem zaključil faks, kot zaključil in diplomiral, pa potem nisem šel v novega. A ja, okej. Okay. Ti si recimo šel v več faksov, ampak... Ja. V glavnem. Ja. Pač ja. Folk dela fakse. V glavnem. Ja, zidari recimo. Ja, recimo. Torej, kdo ali kaj je, oziroma so, angels with filthy souls. Angels with angels. Filthy ja. Souls. Če prvo prevedemo, ne, to so angeli z umazanimi dušami. Duša, umazana duša. Ja. Je to, to je logično, da je to band? Band je, ja. Band. Veš, kaj je to? Christian rock band. Christian rock band. Ja, to je, ja, to je ja. Krščanari. Ja. Ki še zmer računajo na tudi to publiko, ja. Ampak so pa ta dark side od krščanstva. Ja. Se pravi, a veš? Dark side krščanstva, res band od dark side od krščanstva? Ne, od a te... Si krščanski band. Krščanski, kristijanski band, se pravi, da špilajo za kristijane, ja. Kristijani jih poslušajo. Ok. Ampak ma se ne dotikajo, ne plešajo. Ne plešajo, ne, plešajo. Za roke se držijo. Zelo okay. Velik plešajo. Okay. To je plesni band. To je ples, oh. Ja, to je... V plesni šoli jih uporabljajo kot, kot primer za valček. Za valček, ja, en komad ja. Imajo, en komad imajo, ki imajo, izmer je poročen komad. Ja. Aha, ker... kakšen komad pa je ta? A, ja. A ga malo zapojemo? Ja, pač tričetrtinski, ne? Seveda. Ker je valček, ne? Okej, okay. No, mogoče kolega, ja, komad, zapojem. Na. Ta, ne, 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 besedil me zanima. Jaz ne morem pet, kaj no. To že veš, ampak ja. Tekst gre približen v angleščini, tako da jaz bom v slovenščini bojel. Ja, ja. Daj, nekaj približen gre v tem stilu, da... Zdaj se ne boš več počutila črno navznotar, kot ker si te črno bom ponovno... Ne, ne, ker te pač bom, ker se bova združila v eno. Kot, kot angeli, ki imajo umazane duše. Misli. V angleščini se rima drugače. Ja, v angleščini se ful dobro. Ja, ja, jaz, jaz sem ta komad en sajt ful poslušal. Pa na kitaro tudi, na korde si ne, si ne, tis ne, tis ne. Ne. Na tamburico sem pa igral. V banjo to je nor. Ne govor. Moram reči, da se mota. A res? Ne! Ja. Čak, pa sem pa zamešal. Ja. Okej, pa je možno, da sem zamešal. A ja, ne, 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 ti so pa devils with the dirty ja, souls. Ja, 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 sem je bliz. Čakaj, obstaja krščanski band ja. Devils with filthy souls. Ja, ja. Kdo bo pa imel filthy souls, če ne devils? Ja, ne, se to je, to je minus, minus, ja. To je, to je, to je fino. A ja, minus, minus skupaj da plus. Matematika, Sašo. Znanost in vera, takole z roko v roki. Ni to. Je pa to neka skupina ljudi. Ne. A ni skupina ljudi? Skupina. Nikakor ni skupina ljudi. A je to skupina... Angelov. Ja, to pa je, ja. A to je skupina angelov? Ne, ni. Ni, a ja, okej. Okay. A to stvar? So to stvari? Sem si kupil, veš, pet angelov z umazanimi dušami, pa sem dobil še popust, ker sem vzel šesta za ston. Ne, ne na ta način, ko si ti zdaj definiral. Ha. A je to eden od opisov trenutnega stanja družbe? A veš? Ja, hodil sem malo umetnosti, ja. Instagram. Če tako gledaš, so sami angelički. Ja.
Pa ti pa začnejo prodajati. Pa začnejo pa nekaj prodajati, pa tu ne guzice kazati, pa pol pa je, o ti, prasec in pol ti začneš čakati, a sem jaz prasec? Ali je... Potrošniški sistem. Ja, ali je prasec koncept? Jaz sem zdaj zašel malo. Ko smo začeli guzica, govoriti smo zgubili Aljša. Ja. Ja, je to kritika današnjega sistema. Ampak ni pa... To sem zadev. Ja, ne, mislim, na nek način bi lahko bilo, recimo, če bi tega, kar si ti rekel zdaj, vzel ven pohleb, bi lahko nekako povezal s tem, kar delamo. Ampak ne, ta stvar, ki jo iščemo, je en specifičen element. Element. Element nečesa. Periodičnega lista. Kuhanski element. Ne, neč, dajmo pustiti ta element. Element. Pustimo zdaj to. Ja. Zanimivo mi je, da sta takoj na začetku šla na glasbo. Glasba. Ker ima neki veze s, z glasbo. Entertainmentom. In z entertainmentom. Kaj? Z entertainment. Entertainment. Ne. Se pravi, a je to na nizanka? Ne. A ja, točno, to bi lahko bila, če je entertainment, se pravi, imaš na nizanke, muziko. A, že vem. Ali? Ja, če veš, kaj je, pa prosim, povej. Reality show je. Ni to je reality show. V bistvu na nek način je, to je totalno nasprotje. To je 100% reality show. Totalno nasprotje reality show. To je anti-reality show. Anti-reality show je freska v Sixtinski kabeli. Moram reči, da imaš prav, da to bi bil anti-reality show. Se pravi, jaz sem se motil, ko sem rekel, da je nasprotje. Ja. Se pravi, imam jaz prav. Aj konc tega podcasta ne s tem. Ne. Jaz ne vem. Je, kaj enkrat dokaže un, ki ne ve... Jaz sem se po treh podcastih, ne vem točno več, kaj je prav, pa kaj ne. Ne, ni to. Ampak, je, se pravi, jaz si predstavljam, da ti misliš, da je to reality show spet s temi Instagram zvezdami, ki guzice kažejo, pa ti prodajajo ena okrepčila za hujšat. Kar bi jaz gledal, bim grede. Je, to je, se pravi, nek zabavni program. Ja, recimo te. Mislim, ne, mislim, kaj je bilo oblo? Če ni serija, ni... A, radijski show. Ni, če ni podcast. Radijski show, ja, na YouTube. Neto, na neto je nekaj, zato ker tam kanal. Ti živiš. YouTube kanal, ja. A, igrca! Ne, igrca. Ne, pa mislim na neto, vse je na neto, stari. Porno kanal. Aha, to je user na RedTube-u, ki ti daje cool stvari. Mislim, da se bolj razkriva Jože, ta pravi Jože tukaj. A je vse v redu v tvojem zakonu? Ja. Ej, ne, dej posluči, se pravi. Ni pornič, valjda ni pornič. Kak ti valjda ni pornič? Ni pornič. Zakaj ne? Dej še enkrat boj na glas. Ni pornič. Nekaj ne to. Valjda ni pornič. Kjede? Angels, mislim, lahko bi bil dej, pornič. Dej, reč na glas. Angels with, čakaj, angels with filthy souls. Wow, kva, to je prav naslov porniča. Ja. Ampak ni pornič. Ja, če pa ni, pa se vprašaš, zakaj še zakaj ni. Zakaj ni, ja. Ker to bi bilo... Jaz sem skoraj vičen, da je. Da obstaja, ja. Zar naslova bi kupil. Ok, daj, se pravi. Ti trdeš, če gremo zdaj pogooglat, da to ne bo. Ne, okay. To ne vem, ampak okay. Sam to, kar jaz mislim, ni pornič. Verjetno obstaja. Čeprav, a ni malo premalo nekih panov za pornič? Ah, razumem. Ja, ja, pornič bi mogel. Ja, ja, ja. Namest angels bi bilo. Anus with filthy souls. Okay. Anuses with filthy souls, recimo, ja, bi bilo. Ja. Ja, ja, to je boljše. No, v glavnem, okay. Se pravi, potem je če ni serija. Če ni... Blok, ja. Če ni blok, ne. Blok. Vlog, ne. Kaj je, razmišljaj, big še. Budget. Big budget. Big budget. Ja. Film. Film je. A ja, film je. Film je. Tako je. A nek brezvezen B film. V bistvu. A je, samo ali. Ja in ne. Pornografski film. Ne. Ja. Ker to bi bilo kar presenečenje za naju. Na ni. To ne bi pomislil. Ni. Si rekel, pornofilm, veš, ja, stare se pa ja. Zelo rad celovito izraža. Je tak, on je tak en popoln purist. Človek, purist. In on reče purist. Pornografski film. Ne? Ja, Kočeri tudi ni govoril o ne, je govoril o prostitutkah, ne pa o... Ampak to nismo snemali. A smo? Ne. Ne. To se pač sam začer, se pogovarjali. Ja, ja. Kaj pa ti včer in pa prišlo... Ja, ja, regulo. Ja. Pač, čakaj, se pravi, a ja, ker sem govoril o prostitutkah, film. Ne o kurbah. Je pa smo že fertik, to je film. Ne, nismo fertik, valjda nismo film. Fertik. Agrafa ne, nekaj posebnega o tem filmu. To je film, ki ne obstaja. Wow, kva? To je film, ki ne obstaja. Ampak sta ga pa že videla. Kva? Ja. Kaj? Kaj? Ja. Wow. Pa to imaš spet isto, kot tam Phoenix Jones prejšnjič. To je človek, ki ne obstaja, ampak obstaja. Ok, to je fiktiven film. Fiktiven film? Ja. Se pravi, je noter v enemu filmu. Ja, bravo. Aha, v kjermu filmu pa je, kjermu v enem filmu slovenskem filmu. Ne, ni v slovenskem filmu, v big budget hollywoodskem filmu. Aha. Film v filmu je. Tako. Marvel. Ne. Aha, je staro. I, 10, ja. 15, 20, 30. Več kot
20. Več kot 20? Ja. Več kot 20 let star. Ne pa film več kot 30, film. Moje. To je tako televizija, slika v sliki? Ja, mladinski film. Čekaj me zdaj spraviti, kaj? Mladinski film. Je mladinski film. Aha, film je, ko eni ljudje gledajo not film in ta film gledajo. Ja. In se ustrašijo in bežijo stran. Ja, mislim, da veš, kaj je. Ne, ne vem, ne sam veš. To je ponovati tako. Bom pomagal z enim quote-om, pa boste poj mogoče vedla, kaj je. Okay. Okay? En quote iz tega fiktivnega filma. Keep the change, you filthy animal. Ah! Sam not, doma. Je, sam yeah. doma. Yeah. Ne se yeah. hecati. A tiska streljajo? Ja. Yeah. Vse aha, in on črno-bel film, ja? Ki ga gledamo tam not, ki ga Tamali gleda, tako? Je Angels. With Filthy Souls. Wow. Film, wow. ki je nastal posebej za Home Alone, za sam doma, in ga ni izmed tega. In jaz sem cel moje otroštvo, pa veliko ljudi tudi po svetu je mislil, da je to dejanski film in so ga iskali, da bi ga pogledali kot odrasli ljudje. For. In ga ni. In fun fact, za Home Alone 2, Home Alone v New Yorku, kjer se je noter pojavil tudi Trump, ja, je bil posnet tudi nadaljevanje Angels with More Filthy Souls, ali nekaj taga. A res? Ja, ja, ja. Tako da je kar, tako da so še za tist posneli. In kdaj si to zvedel? Da je to fiktiven film. Ja, kako si prišel te informacije? Ja. V eni od teh noči, ko nisem mogel spati. Kaj nisem mogel spati, sem šel googlat. Po Wikipediji. Sem bil tako, a ne bi bil spet otrok, pa sam doma, pa samo... Fajn bil. To je bila tista, takrat, ko si bil za to, no, to, ko smo se včer pogovarjali, veš. S prostitutka. Ja, ja. ja, jaz se najraj dobim s prostitutka, pa se pogovarjam o Home Alone filmih. Ja, pa dobro, veš. Vsak ima svoj fetiš. To je tista finta, če celo uro plačano, veš, si hitro vetik, pa pa se malo pogovarjaš, ne, zdaj, kaj. Si gledala? ja, ti veš, kaj je. A veš, ta ja. Film, fun Angels. Fact, in ona reče, haha, reč je fun, ja. Ja, ja. Dober fakt. No, glavnem, to je... Metenko šteje denar, ja. Tako. Evo, zdaj vesta. Ej, to pa... Briše. Zelo dobro. Zdaj vesta, Home Alone, notri film Angels with Filthy wow, Souls. Wow, hudo, noro. Ja, res, dobro. Sta še gledala, vedla sta. Evo, dober, ej, to bi bil res dober stavek. Ne obstaja, ampak sta ga gledala. Ja. Ja. O tak, what? What? Ja, ja, ja. Ja. Noro. Ampak je res? Je. Odlično, to je bilo to, kul. Cool. Sašo Stareje na vseh internetnih, spletnih, državnih omrežjih, se pravi Instagram, Twitter, Facebook, pa zihar, je še kdo nekje. Tako, kdo? Jože. Jaz zdaj full buildam LinkedIn, res bi rad imel še več, še daljši seznam ljudi, ki jih nisem potrdil, ker aha. pač ne vem, od ki jih poznam. Razni marketing strokovnjaki, vabljeni, da se pridružite drugim marketing strokovnjakom, ki jim ne odgovorim. A si kaj, Jože Robežnik? Jože Robežnik sem. A tam pa si, tam tak, tam moraš biti bolj uradno. Posod sem Jože Robežnik v bistvu. Ja ne, Joco Hud si na... Na Joco Hud je sem un, Alfa, Afna, Joco Hud, poj pa Jože Robežnik piše. Spremenil si že nekaj časa nazaj na Jože Robežnik. Je pa Jože Robežnik pomišlja Joco Hud. Ja, ta Joco Hud počas ga probo iz srednje šole. Zakaj? Ker si odrasel. Ja. 40 bom. Tudi jaz. Ja, kaj boš naredil? Ja, fešto, tako vsako leto. Jaz pa nam, pomo, jaz bom probo skrit. Na Wikipedia bom zamenil. Zanimivo. Ok. To je bil ok. To ti je okay nekdo Google. Na... Ne, ok Google je bil. A res? A res? Ja. Jaz sem mislil, da je LinkedIn te že začel folk. Ok, Google se zdaj le vklopil, čeprav ni nebeden rekel. Ok, Google, search for porn. Napačen glas. A daj ti probaj, daj reč. Ok, Google, search for porn. Ne bo? Ne. Ok, glavnom. ja, ne, super. Kaj sklopil sem internet. A ne, ja. Je. Zelo dober... Porn ti je najdu. Ja. Zelo, super. Zelo dober vizualni zaključek podcasta. Zelo fajn, vizualno smo zaključili tole, ko ljudje ne vidijo. Ok, cool. Noč, mene, Aleš, povijek je še tebe najdemo. Ja, mene najdejo Aleš Novak, Facebook, Instagram, YouTube in Slovenec in pol, predstava po Sloveniji. Glejte, Slovenec in pol. Cool, to je bilo to, zdaj vemo nekaj več, pa gremo skupaj pogledati en pornič, o? Ja. Čau. Jaz imam neki. Nujno. Nujno, ja. Nujno.